Dobrodošli v zadnji peti oddaji 3-2-1 Mik Prva Liga. Padel je zastor na klubsko rokometno sceno v sezoni 2008-2009. Obiskali smo tekmo na Kodeljevem, kjer so Ljubljančani proti Preventu potrdili peto mesto. V dvorani Zlatorog so borbeni in nepopustljivi Trebanjci šokirali Celjane v zadnjih trenutkih tekme. V Kopru smo spremljali odločilno tekmo za naslov državnih prvakov. V kotlu prepolne dvorane Bonifika so Velenjčani zdržali pritisk in zasluženo osvojili prvi naslov državnih prvakov v 50-letni klubski zgodovini. Predstavljamo Edvarda Kokšarova, legendo rokometa. Trenerji najboljših šestih slovenskih ekip pa so ocenili pravkar končano sezono. Tekma ni odločala o ničemer, temu primeren je bil tudi začetek s precej napakami na eni in drugi strani, ves čas pa so bili v rahli prednosti Ljubljančani, največ za 4 gole v prvem polčasu, a na odmor so odnesli le 2 gola na skoka. Bilo je 13-11. Razigrana sta bila Kovač s 5 goli iz igre in Skušek, ki je bil prav tolikokrat nezgrešljiv 7 metrov. Jure Vran je v prvem delu 9-krat ustavil strele Ješkov, za razliko pa je bila kriva tudi neučinkovitost Korošcev 7 metrov. Serija zgrešenih najstrožjih kazni Preventa se je ustavila šele v 6. poskusu, globoko v 2. polčasu, ko so Slovanovci že občutno vodili. Obramba Ljubljančanov je bila v 2. polčasu precej boljša, Prevent pa se je le enkrat resneje približal. Pred zadnjimi 10 minutami je bilo znova +4 za Slovan, na koncu pa še prepričljivejših 30-24. Janez Skušek je 6. golom z najstrožjih kazni dodal še 2 gola iz igre za naziv najboljšega strelca tekme. Vran se je ustavil pri 16 obrambah, Izudin Mojanović, najučinkovitejši pri Preventu, pa je vse svoje 4 gole dosegel že v 1. polčasu. Ja, sigurno, da doma smo hoteli ostati zadnjo kolo neporaženi, te 2 točke smo hoteli obdržati doma. Tukaj smo že stisnili sebe, da smo to dosegli in jaz mislim, da to je res lep uspeh. Dobro smo se pripravili na ekipo Preventa, letos smo že tukaj z njimi igrali, da smo vedeli, kaj lahko pričakujemo. Na Slovanu se že nekaj let zelo dobro dela z mladimi, zdaj je pač to prišlo na površje, rezultati so prišli s tem dobrim delom in mislim, da zasluženo Slovan zasedel to 5. mesto in seveda neko mesto tudi v Evropi, to da zdaj samo moramo to obdržati oziroma še te rezultate nadgraditi in potem to. Mislim, da smo zgrešili preveč čisti strel v 7 metrov, ki tudi napad smo lahko zgrešili, tako da primer rezultat za takšno tekmo. Se je bilo težko motivirati za ta zadnji nastop, za tekmo, ki ne odloča o ničemer, vedoč, da ste že 6. Ne, mi smo šli v tekmo na zmago, ker z enimi igravci danes igramo zadnji skupaj in smo rekli, da bomo za njih zmagali. V brambi smo se borili, vse je šlo v redu, v napadu smo imeli preveč tehnični napak, potem še nam je golman zaustavil res nekaj izvrstnih bramb, tako da takšen rezultat, kaj je. Sedaj že bivši državni prvaki so tekmo začeli z veliko željo po zmagi in osvojitvi končnega 3. mesta, ki bi jih vodilo v pokale Evropske zveze. Uvodne minute so minile po željah pivovarjev, ki so narekovali ritem v napadu in igrali kompaktno v obrambi. Toda po bledem začetku se je moštvo Trima otreslo pritiska gostiteljev, za ostanek obrnilo v prednost 3 golov. 5-minutni strelski post pivovarjev je bil dovolj velik alarm za minuto odmora, po kateri je domača ekipa bliskovito izenačila, nato pa na odmor odšla z golom prednosti. V nadaljevanju se je ponovila slika iz prvega dela. Celjani so imeli škarje in platno v svojih rokah, kajti ob vodstvu 2 golov so imeli še igralca več na igrišču in žogo v svoji posesti. Toda pomankanje zbranosti in predvsem brezidejna igra v napadu sta botrovala novemu preobratu. Trebanjci so stisnili v obrambi ter s trdo igro in brezkompromisnim ustavljanjem izvedbe celjskega napada onemogočili domače strelce. Z delnim izidom 7-2 so si znova priigrali odlično izhodišče za končnico. Toda prednost je bila varljiva. Celjani so speljali vodo na svoj mlin ter si z angažirano obrambo prislužili izenačenje. Trimo je imel veliko težav v napadu in bržkone v odločilnem trenutku tekme je gostujoči trener Šibila vzel minuto odmora. Gostje so na to znova povedli
zaostali za 2 gola, Celjani so jih ponovno ulovili in imeli tudi napad za vodstvo. V dramatični končnici je Vasi Furlanu mladi Klemen Ferlin ubranil strel, zadnji napad pa je s 7 igralci v polju s fantastičnim strelom zaključil Viktor Kovalenko in nepričakovano, a povsem zasluženo popeljal Trimo Trebnje do 3. mesta v državnem prvenstvu. Predvsem smo danes zmagali z potrpežljivostjo, s tem, da smo pričakovali v 2. polčasu preobrat in da smo znali izkoristiti in videti tiste slabe minute, ki so jih imeli Celjani, takrat povediti in neko prednost držati, čeprav so v zadnjih 2 minutah Celjani izenačili. Uspelo se nam je obroniti in tudi sam priznam, v srečnem razpletu v zadnjih sekundah na srečen način dosegli smo zadetek in tako si prisvojili 3. mesto. Mi smo, ne glede na to, da so Trebanjci povedli, smo strnili vrste in jih ujeli. Jaz sem bil prepričan takrat, da nam bo uspelo, vendar na koncu je šlo za 1 žogo in oni so to zadnjo žogo izkoristili, mi je pač nismo. Ja, jaz bi Kovalenko za ta gol čestito, res je bil izjemno lep zadetek za zaključek in za s takim golom osvojiti to mesto je res lepo in vse pravim. Danes je on, naslednjič bo nekdo drugi, tako je to v športu in mi moramo prenesti ta poraz, glavo gor, gremo naprej. Sezona 2008-2009 je zrežirala zaključek prvenstva v mik prvi ligi, kot bi si ga želeli največji sladokusci na eni ali pisci trilerjev na drugi strani. Koper in Gorenje, 2 prepričljivo najboljši ekipi pravkar končane sezone, sta se v zadnjem dvoboju udarili za naslov državnega prvaka. Ne eno, ne drugo moštvo se v takšni situaciji še ni znašlo, kajti v preteklih letih je učinkovito kraljeval suveren klub iz Celja. Drugi klubi pa so se ponavadi borili za 2. mesto in uvrstitev v Ligo prvakov. Prednost domače ekipe, seveda ob preverjeni kakovosti, je bil domač teren in do zadnjega kotička razprodana dvorana Bonifika. Poleg tega je imel koprski strateg na voljo vse najmočnejše adute. Na drugi strani se je Gorenje soočalo številnimi težavami, poleg peklenskega ritma še s poškodbo najboljšega strelca Ivana Čupiča in odsotnostjo prvega trenerja Ivice Obrvana. Toda skozi končnico in uspešne nastope je ekipa dosegla neverjetno homogenost in enotnost. Vsi predpogoji za spektakularno predstavo so bili zagotovljeni. Po pričakovanjih so bile uvodne minute izenačene. Videli smo vrhunske obrambe vratarjev Darka Staniča in Ivana Gajiča, a tudi lepe gole, ki pa jih v tekmi, kjer sta oba trenerja stavila na moško in čvrsto, a korektno igro v obrambi, ni bilo ravno na pretek. Izid je bil sprva 7-krat izenačen, toda potem, ko Gorenje ni izkoristilo igralca več, mladi Srb Momir Rnić pa je nekajkrat zapored prehitro potegnil, je Koper ujel trenutek za bek na 3 gole prednosti. Trdoživi gostje so do polčasa ujeli priključek. Prva polovica 2. polčasa je bila v znamenju gostiteljev, ki so odločno korakali prvemu naslovu naproti. Slabih 15 minut pred koncem je po golu Draška Mrvaljeviča in 3 prednosti vse kazalo na primorski uspeh. Toda potem, ko so bili kar 4 igralci naenkrat izključeni, je gostujoča ekipa začela zmagovit pohod. Obramba Osje zaprla sredino in krožnega napadalca skoka ter si najprej priigrala izenačenje. Gostitelji so se napajali z goli Boštjana Hribarja iz 7 metrov, Velenčani pa so z igralcem manj kar 2-krat zadeli. Samozavest je samo še rasla, toda tudi po 2 zaporednih zadetkih bodočega Koprčana Jureta Dobrška tekma ni bila odločena. Kapetan Uroš Rapotec je prevzel odgovornost, najprej zabil iz nemogočega položaja, nato pa še ukradel žogo pri izvajanju centra. Sodnika sta pustila prednost, velenjski junak Ivan Gajič pa je ubranil ključni strel tekme. V naslednjem napadu je Gorenje potrdilo prvi naslov državnih prvakov.